Že 15 let deluje občinski pihalni orkester Sveti Rupert iz Šentruperta. Bogat repertoar obsega prek 60 skladb različnih zvrsti, od koračnic do zelo zahtevnih izvedb. Orkester, ki vključuje več kot 50 članic in članov, praktično od samega začetka vodi dirigent Boštjan Dimnik. Sami začetki so bili zelo osnovni. Ne? Sami inštrumentaciji smo bili, bom rekel, bolj revni. Skratka, zdaj smo na novih inštrumentov predvsej pridobili novih glasbenikov, skratka, v tem smislu smo se močno razvili. Delamo pa na tem, da bi pač prišli do končne zasedbe koncertnega pihalnega orkestra. To pa je seveda odvisno tudi od denarja, dodaja. Skratka, vse se navezuje na finance in vse je povezano z razvojem orkestrem. Seveda denar. In vkolikor bomo pridobili ustrezna sredstva, imamo namen tudi širiti orkester. Soočamo se z deficitom inštrumentov, kar pomeni nizka trobila, pihala. Ta problem bomo poskušali rešiti z ustanovitvijo orkestrske šole. To je naslednji plan. Če so orkester ustanovili z namenom, da bi obogatil prireditve in praznike ter glasbeno dogajanje v Šentrupertu, je v poldrugem desetletju delovanja dosegel številne uspehe, ne samo doma, tudi v tujini. Tako tudi letos načrtujejo kar nekaj mednarodnih gostovanj. Orkester je prejel kar nekaj luksuznih, bom rekel, povabil. Omenil bi samo Španijo, mogoče Berlin pa New York. To so glavne zadeve, imamo pa že podarjene termine, kot so Pliberka Bonma. In pa seveda gostovanje v avstrijskem Schladmühlu. Še naprej bomo izvajali samostojne koncerte, ki so sedaj že tradicionalni, se pravi novoletni koncert, koncert Avsenikove glasbe. V marcu pa bomo predstavili nekaj novega, kar pa zaenkrat ostaje presenečenje. Vsako leto se okrog novoletnih praznikov predstavijo domačemu občinstvu. Tudi tokrat so namerni, v Šentrupertu namreč za to vrstne koncerte nimajo dovolj velikega prostora, pripravili bogat repertoar. Kako jih ob številnih mednarodnih uspehih sprejemajo domačini? Po eni strani je trd oreh, ker je repertoar popolnoma neznan, po drugi strani pa mislim, da smo skozi to že pridobili svojo redno publiko in skratka cenijo skozi repertoar in pa skozi delo, ki ga pokažemo skozi leto. Mislim, da je sodelovanje publike in nasplošno širšega občinstva iz leta v leto večje. Saj so ljudje se na nas navajajo. Kar včasih reče naš dirigent, da vzgajamo publiko. Kar pomeni, z vsakim koncertom je več ljudi, več zanimanja. Ob tej priložnosti so podelili tudi številna Adamičeva priznanja, skupaj z njimi pa je zapela Eva Boto. Mlade oči.